Cenjene gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Rejci, ki se ukvarjajo z intenzivno prirejo mleka, strahom pričakujejo ukinitev kvot, ki ga načrtuje Evropska unija v novem programskem obdobju. Poznavalci opozarjajo, da se v tujini, predvsem v državah, kjer je prireja mleka največja, že pripravljajo na novo situacijo tako, da intenzivno povečujejo črede. V nadaljevanju si bomo pogledali dva primera dobre prakse reje črno-bele pasme v Sloveniji. S strokovnjakinjo pa bomo spregovorili o tem, kako se pripraviti na omenjene spremembe. Gospodarna prireja mleka zahteva delovno intenzivno rejo in genotip živali z veliko zmogljivostjo prireje. Najboljše rezultate v prireji mleka rejci dosegajo s črno-belo pasmo goveda. Temeljni rejski cilj za to pasmo je velika in gospodarna prireja mleka, ki jo rejci dosegajo pri živalih z veliko konzumacijsko sposobnostjo za voluminozno krmo. Tudi štrucljevi iz Gribelj v Beli krajini se v zadnjih nekaj desetletjih ukvarjajo z intenzivno prirejo mleka. Kmetijo so v 39 letih, odkar sta po poroki na njej začela gospodariti Anica in Alojz Štrucelj, zelo povečali in posodobili. Tu je bila glitak to leto, ko smo se midva poročila, so kupili še 4 krave, tako da smo imeli 10 krav muznic. Pa mama je bila dost taka energična in je imela tudi 4 plemenske pajcke, tako da smo imeli še prašičke in je ona to zmeraj znala dobro prodati. To leto smo kupili takoj po poroki v Kranju na sejmu tudi prvi mozni stroj, je bil takrat prvi v Beli krajini, in pa nakladalno prikolico. To je bilo za nas velik napredek. Pol pa smo nekako po par leti začeli, zadruga je dajala zemljo v najem, pa sklad tudi, in takrat smo začeli jemati zemljo v najem in smo začeli tudi malo bolj širiti. Čez par let smo polovico svinjakov obrnili v hlev, smo imeli 15 bikov pitancov in obenem smo pa tudi hlev za krave moznice preuredili, tako da je bilo 18 stojišč v hlevu. Ker nam je oče pustil proste roke, pa hvala Bogu, sem dobil dobro ženo, tako da sva se dopolnjevala, nikdar nisva en drugemu nasprotovala oziroma kake ideje sva skupaj predebatirala in za vsako stvar, če so bila pametna, sva en drugega podprla. Ker je bilo v tem času ogromno razvoj velik, sva rada prisluhnila tudi takratni svetovalni službi, ki nam je ogromno pomagala. In sva v tem času probala slediti in razvijati iz unih 6 hektarjev, če je bilo le možno v najem jemati ali pa dokupovati, pa še posodabljati. Iz unega, ker je bila, skoraj bi rekel, ročna moža, je bilo že prvi stroj 73. Oziroma na vrč že en napredek. In to smo pol čez ne vem koliko časa še en vrč, smo mislili, da to bo za naju dost, vendar je šel čas tako hitro, da niti to ni zadostovalo. Sporedno z tem razvojem, ker smo bili tu področje bolj poljedelci kot pa živinorejci, smo razvijali mlečno, pa tudi poljedelstvo. Vendar tu je bilo področje sive pasme, sivorjave pasme, kaj so tu rekli mantafonke. Ni bilo tako dosti mleka in smo se mi dva bolj usmerjali bolj na črno-belo pasmo. In ker pa od njej nismo dosti vedeli, je bilo to strašno velik korak in nekako velik prehod. Ker je pa takrat, ko je prišlo do osamosvojitve, smo mi imeli tržišče za Hrvaško prekinjeno. Do takrat smo trgovali s temi pridelki, bolj z Hrvaško. Takrat pa več, ko je bilo to, nismo mogli in smo se pa čisto obrnili na črno-belo pasmo. In leta nekje, tik pred osamosvojitvo, smo
smo zgradili novi hlev z črno-belo pasmo. Ta hlev je res bil za 30 molznic, pa nekaj bikov smo bila prepričana, da bo to zadosti. Pa je razvoj to prinašal pa zahteve še poveč. Takrat, v tem času je bilo tudi možnost dobiti zemlje v najem, tako da sva kar lahko preživljala oziroma pripravila krme za več živine, da se je pa to kar stopnjevalo. Najbolj kruto nam je bilo, ker je bilo treba ogromno energije vložiti v gradnjo in v delo, ker v delju na polju, ker ni bilo strojev tako, kot je danes. Takrat je bilo treba, je traktor samo pokosil, pa tudi z obračalnika ni bilo, z grebljalnika ni bilo. To smo z otroci mogli prištimati, vse na njivi posušiti, pa domov pripeljati, da je bilo to ogromno ročnega dela. Pa smo pa potem svetovalne, je takratne pospeševalne, pa svetovalne svetoval, dajte zgraditi posuševalno napravo z naseno. Smo jo z veseljem jo zgradili, veseli smo bili, to je bil tak napredek, da to smo rekli, to je največji napredek na kmetiji, ki nam je odpalo pol ročnega dela, ki smo lahko na pol suho krmo domov vozili. Ta stavba je, mislim, da 900 kubikov prostornine, je nam služila samo 3 leta. Tak hitro je šel razvoj, ker smo v treh letih je že prišlo potrebe po povečanju drugega, po povečanju hleva in ker je domačija tukaj, zdaj stoji rojstna hiša in vse skupaj je bilo 100 metrov više, je bilo treba in je bilo na majhnem prostoru vse skupaj, nismo mogli širiti in smo čez leta to vse mogli prenesti oziroma graditi čist na drugi lokaciji. In to so bila strašno težka leta. Ob spominih na preteklo delo in trud, ki sta ga vložila v kmetovanje pa zakonca Štrucelj, tudi na kmetijsko prihodnost kmetije, ki sta ji ustvarjala temelje, gledata z velikim optimizmom. Njuno delo namreč zelo uspešno nadaljuje sin Tone z družino. Mi se ukvarjamo z proizvodnjo mleka, imamo črno-belo pasmo, zdaj trenutna mlečnost je tam 8500 litrov po kravi. Zemlje obdelujemo tam cirka 90 hektarjev zemlje, 30 hektarjev približno je koruze, tam 19 hektarjev, 20 je za silažo, ostalo je za zrne, 15 hektarjev imamo žita, cirka 5 hektarjev je ječmena, 5 tritikala pa 5 pšenice. To imamo za, ki doma pripravljamo močno krmilo, sem dokupimo beljakovino, pa imamo pol še 4 hektare krmnega sirka. Te površine zadoščajo za takšno proizvodnjo, kot jo imate sedaj? Da, zadoščajo dosti. Pa še pač tukaj žita predelamo in koruze, da tudi včasih je za prodajo. In bi lahko proizvodnjo še kaj razširili? Razširili verjetno bomo bolj težko, pač nam se gre bolj, da bi imeli družinsko, da bi obvladali to kmetijo, ne, tam do cirka 70 krav moznic. To vse skupaj imamo tam 150 glav živine, nekaj imamo pač 60-70 teh plemenskih telic, tudi nekaj teh pitancev redimo. Ne. In nekaj te zemlje je vaše, nekaj je imate tudi v najemu? V lasti je 35 hektarov zemlje, 6 hektarov je gozda, 45 je pa v najemu. Je težko na tem področju pridobiti zemljišča? Niti ni. Izgleda, ni takega popraševanja za zemljo. So ta zemljišča zelo razdrobljena? Niso. Imamo tako srečo, da so kar v sklopu, tukaj imamo 3 km okoli, da so ta zemljišča.
Vi ste se tam v 80-ih letih na vaši kmetiji odločili, da se boste intenzivno ukvarjali s prirejo mleka in se takrat odločili za črno-belo pasmo. Je tehnologija, je vzdrževanje te pasme zelo zahtevno? Je, zelo zahtevna. Ne? Zdaj, ko vidimo, pač zmeraj se kaj dogaja. Ne? Zmeraj se očiš pri tej pasmi, ne? Nikoli ne veš, kaj bo. Ne? Verjetno, da dosežete tisto željeno proizvodnjo, je potrebno tudi zelo primerno oskrbovati te živali. Nam lahko malo opišete, kako jih krmite? Ja, krmimo jih koruzno selažo, pa travno selažo, plus K-mix, ki ga dokupimo, plus močno krmo, ki jo sami doma predelamo, pa tudi sami doma zmešamo. Ne. Imajo te živali pogostejše, recimo tudi mogoče zdravstvene težave, ker je proizvodnja tako intenzivna? Zelo, zelo, zelo dosti se pojavlja teh problemov. Ja. Kot smo slišali skozi zadnja desetletja, ste vi kar nekajkrat povečali, obnovili hlev. Tudi sedaj vidimo, ste sredi kar velike investicije. Odkot odločitev za gradnjo novega hleva? Zmeraj, ko smo pač prvi hlev, ki smo ga preselili tukaj 100 metrov od stare domačije niže dol, smo rekli, da to bo pa zaenkrat zadostovalo, da več ne bo treba drugega. Ne. Pol pa čas se pač pokaže svoje, časi se spreminjajo, ne. Pa smo že 99. leta smo razširili za 20 moznic, zdaj v starem hlevu je bilo 35, ko smo molzli cirka 4 leta, 5 let. Pa trend je še tako naprej, da smo potem razširili še 2004 leta, da smo sploh nov hlev naredili za 40 moznic, da smo potem vse skupaj v nov hlev preselili, da smo vključili tega, ki smo nazadnje razširili, tako je bilo 60 krav moznic. Zdaj smo se pač odločili, smo šli v nov projekt, da bi šli v robotsko molžo. Sem zaenkrat nam to ni uspelo, ker smo pred enem letu smo šli s projektom pač s papiri in to, dokaj to vse štimaš. So nam pa poleg na zadnjem razpisu so nam pa robota vrgli, tako da nam je robot izpadel ven, smo pač razočarani. Ne? Tako da s hlevom smo šli pa vseeno naprej, mogoče bo kak razpis še za robota, da mu lahko dali robota noter. Zakaj odločitev za robota? Kaj bi vam prinesel, kaj pričakujete od tega? Dost bolj nas bi razbremenilo. Ne? Oče pa mama še, sta že pač, malo že starejša. Pač z 20 hektarov zemlje obdelujemo, pa je težko je to vse obladati. Ne? Pa smo rekli, pač, da bi si olajšali delo, da bi dali robota. No? Če se malo ustaviva še pri odkupnih cenah, kam vi oddajate mleko? Mi dajemo mleko v Ljubljanske mlekarne, sicer z odkupom ceno mleka ne morem biti zadovoljni, ker je tako nizka. So kakšni izgledi, da bi se izboljšala ali mogoče prav nasprotno, recimo prav slovenski kmetje sedaj s strahom pričakujejo odpravo kvot v Evropski uniji? Ja, mislim, da bo to kar zaskrbljajoče. Ne. Zdaj pač, kaj dosti te slovenske politike pač se ne pripravljajo dosti, da bi slovenske kmete pripravili na spremembo te kvote. Ne. Tako da ne vem, ja mislim, da bojo kar hudi časi. Ne. Možu Tonetu pri delu na kmetiji in načrtovanju razvoja kmetije intenzivno pomaga žena Irena, ki je delovne in poslovne izkušnje prinesla že od doma. Jaz sem se na to kmetijo poročila pred 10 leti. Tudi mi smo imeli kmetijo, tudi naša kmetija je bila veliko manjša. Imeli smo po 5-6 glav živine in pa veliko ročnega dela. Ker tukaj, na primer, zmere pravim, da tu je velika kmetija, pa veliko manj delam ročno, kot pa doma. Ne. Veliko je strojno, tako da se delo hitreje upravi in lažje. Ne. Veliko imate dela s papirologijo, smo slišali. Uh-huh. Sicer papirologija meni ni tuja, jaz sem hodila v službo in sem imela veliko opravka s papirji. Pri zadnjem otroku sem službo pustila, ker je bilo veliko dela na kmetiji in pa veliko papirologije.
Vsi kmetje vemo, da naša država veliko zahteva od teh, karkoli kandidiramo, kakršenkoli razpis je, na vse moramo potem voditi evidence, FADN se vodi, čim je razpis, čim tega odobrijo. Ne. Potem, če smo, mi smo tudi v integrirani predelavi, so kontrole, tako da je zelo, zelo veliko. Tem razpisom sledite sami ali se mogoče posvetujete s svetovalno službo? Kar se tiče razpisov, nekako sami spremljamo to preko računalnika, preko kmečkega glasa. Potem pa, ko je razpis objavljen, seveda na kmetijsko svetovalno službo v Črnomlju, ki ima sedež v Novem mestu. Potrebno pa se je na taki kmetiji sproti tudi veliko izobraževati. Slišali smo, da se pogosto udeležujete tudi izobraževanj. Ja, tudi. Zdaj na zadnje smo bili na izobraževanju, na katerega nas je povabila gospa Marija Klopčič. To je bil projekt Leonardo da Vinci. Zelo zanimiv. Trajal je 3 dni, v jeseni se nadaljuje in zaključi se naslednje leto, 2013. Bilo nas je, mislim, da 13 kmetov. Prijetno druženje, spoznavanje kmetij, spoznavanje načinov dela, kako drugi delajo kmetje, skratka. Vsebina pa je bila načrtovanje, planiranje na kmetiji. Tako. Tudi finančno, tudi kako prideš skozi čez leto, kakšne imaš dobičke, pač ta namen je bilo. Ne. Prav načrtovanje je verjetno izredno pomembno, sploh na teh sodobnih kmetijah. Kako pri vas načrtujete prihodnost? Zanimivo vprašanje, mislim, da za kmeta, ker imamo zelo veliko idej, želja. Zdaj, ne vem, sva še dokaj mlada. Vedno imava načrte. Vedno, ko nekaj naredimo, se rečemo, aha, zdaj pa to bi bilo to, ne. Pa projde je 3-4 leta, pa se zopet nekaj zmislimo, ne. Naprimer, ta štala, ko je bila narejena leta 2005, smo rekli še mozišče, to je to, ne. In menilo je 7 let, že gradimo novo zdravo, ne. Tako da, nekaj, da bi planirali, naprimer, čez 10 let bomo pa to naredili, ne. Ampak, pač, kaj čas prinese. Sektor prireje mleka v Sloveniji in v Evropi je zadnja leta v zelo težki situaciji. Vse se cene mleka konstantno znižujejo, medtem ko se cene žit in energentov dvigajo. Po mnenju strokovnjakov bo po ukinitvi kvotnega sistema obstoj tovrstnih kmetij mogoč samo ob povečani prireji mleka in zniževanju stroškov. V Evropi je opazen trenutno izrazit trend povečevanja čred, ter pridobivanja novih znanj ter iskanja rezerv na kmetijah. Kajti leto 2015 se približuje z neznansko hitrostjo in to bo kruto leto za sektor prireje mleka. Na Irskem, ko je bil pač kongres Mednarodnega komiteja za kontrolo produktivnosti junija, so irski kmetje spostavili, da se izrazito pripravljajo na ukinitev mlečnih kvot v letu 2015 in sicer pripravljajo se na tak način, da dejansko vse telice semenijo s seksiranim semenom in s tem prihajajo do večjega števila ženskih potomk, kajti njihov cilj je, da pridejo v leto 2015 s čim večjim številom krav, muznic, ki bodo že v polni formi. To pomeni, da bodo takrat dajale čim več mleka, to spravo bodo v drugi, tretji laktaciji, takrat, ko se od njih ne več pričakuje. In seveda izrazito irski kmeti iščejo rezerve na njihovih kmetijah, čeprav je za njih znano, da so sposobni pridelati količino, tisto poprečno količino mleka z zelo nizkimi stroški. To pa zaradi tega, ker imajo dejansko 10 mesecev ali pa celo 11 mesecev živali na paši. Pri nas pa ni opazil tega, te strategije, kako naše kmete pripraviti na leto 2015, kaj to bo kruto leto za nas vse, predvsem pa za sektor prireje mleka. In mi bi morali zdaj naše rejce, ki se bodo ukvarjali tudi v bodoče s tržno prireje mleka, pripraviti na leto 2015 s tem, da bi zdaj začeli povečevati črede, predvsem z ženskimi živalmi in pa da bi zdaj začeli iskati rezerve na njihovih kmetijah. Rezerve pa lahko najde samo, če bodo imeli dovolj znanja, in če bodo sposobni v naslednjih letih pridelati čim bolj kakovostno velumnozno krmo. Se
pomeni, da bodo sposobni pridelati velike količine mleka z, na osnovi volumnozne krme, s čim manjšim dodatkom žit in pa koncentratov. Skratka, znanje, primerna, dobra strategija bo rešila slovenski sektor prireje mleka in to je za kmetijski prostor pri nas vitalnega pomena. Je pa verjetno kar malo problematično glede na to, da se v Sloveniji pravzaprav soočamo z izrazitim pomankanjem kmetijskih zemljišč, da je težko pridobiti kmetijska zemljišča dan danes. Kmetijska zemljišča v Sloveniji so zelo draga. Drug problem je, da so naše kmetije izrazito razdrobljene. Kmetije imajo tam od 20 pa ne vem, do 100 ali pa celo več kot 100 gerkov. In mi bi morali v naslednjih letih poskrbeti za zložbo kmetijskih zemljišč, ker to bo tudi pot k zmanjšanju stroškov in pa nekako ponuditi na trgu zeleno mleko. Trend v Evropi je zeleno mleko. Zeleno mleko pa lahko pridelaš samo, če so živali na paši in pač v tisti sezoni, ko se pasajo, mlekarne ponudijo potrošniku zeleno mleko. In če mi pač tega ne bomo uspeli, bodo pa pač naše trgovine, naše supermarkete prišlo mleko iz Avstrije, Nizozemske, Danske, ker pač oni to že delajo. Seveda za tako zeleno mleko v narekovaju, pa se tudi pričakuje nekoliko višja cena. Ker to je potem spodbuda, da rejci pristopijo k takim višjim schemam kakovosti. Rekli ste, da se v tujini že pripravljajo na te spremembe, ki se obetajo po letu 2015. Kaj vi priporočate, na kak način se sedaj organizirati? Slovenske kmete moramo pripravljati mi vsi. Sprav stroka, selekcija z primerno strategijo, sprav uporabo seksiranega semena, uporabo vrhunskih bikov, kmetijsko svetovalna služba z dodatnim vnosom in pa prenosom znanja. To pa pomeni, da damo kmetom uporabna znanja. Potem ravno tako tudi mediji, da nekako prikažejo primere dobre kmetijske prakse in seveda politika s tem, da bo poskrbela za zložbo kmetijskih zemljišč. Ker to je nujno in to je vitalnega pomena za sektor prireje mleka v Sloveniji. Tudi Špringerjevi iz Podgore pri Novem mestu se ukvarjajo s prirejo mleka. Obdelujejo okoli 30 hektarov kmetijskih površin. Ker se nahajajo na izrazito kmetijskem področju, je kmetijsko zemljo trenutno na tem območju zelo težko pridobiti. Povečali bi težko kaj dosti, zdaj le zadoščajo. Zdaj bi se malo se bojimo, da bi imeli kakšne naravne katastrofe, ampak za lete računam, da smo že kar, ker smo dobro kosili, že 2 košnje smo lepe pospravili, tako da... Tako da krmo pridelate vso doma ali še kaj dokupite? Vso, kar je osnovne krme, vso doma, edino, kar dokupimo močna krmila, pa krmila v glavnem, no, dokupujemo. Pri nas imamo vse pasme živali, od sivih simentalk, črnobelih, nekaj tudi križank, tako da imamo to zelo, zelo raznoliko, tako malo kje tako. In kakšne so vaše izkušnje glede proizvodnje mleka, katera pasma je najbolj primerna? Ja, najbolj primerna je sigurno črnobela pasma, ne. Samo mi prej nismo bili toliko intenzivni, smo tudi imeli, dokler smo še v službo hodili, pa to smo imeli še doma pitance in smo zaradi tega imeli še tako simentalke pa sivke. Ne. Zdaj, ko smo se pa bolj v to usmerili, smo pa v bistvu lastno čredo še zmeri obdržali, tako da zdaj bolj izključujemo simentalke, drugače pa sive pa še zmeraj puščamo nekje tudi. In kakšna je proizvodnja mleka na vaši kmetiji? Ja, lansko leto smo dali 400 tisoč litrov mleka v kvotnem let. To je bilo 2011, ne. Tukaj je bilo prodanga. Plus še doma bilo je pa tam nekje poprečno enih 46 molznic, ne. Je bilo poprečje. Slišali pa smo, da ste v zadnjih letih mlečnost zelo izboljšali pri vaših živalih. Čemu to pripisujete? Ja, največ pripisujemo, kaj vem, posodobitev hleva. Brok smo spremenili, ker smo prišli na ta krmilni voz, ker prej smo vse ročno hranili živino in tako
tako da pa na te avtomat, ne, močna krmila. Pa več časa je ostalo, tako da smo se bolj lahko posvetili živalem, ne, da se malo bolj posvetiš. Pa. Tako da v bistvu gledamo na to, da je čim boljša mlečnost in da čim bolj strošek znižamo, ne, mleka. Takšna proizvodnja intenzivna pa je za živali tudi lahko kar precej stresna. Kakšno je zdravstveno stanje vaših živali? No, s tem se lahko kar pohvalim, da zdravstveno stanje živali imamo zelo v redu. V prejšnjem letu, dveh letih nazaj, nismo niti ene krave oddali ven, da bi šla v zasilni zakol ali pa v tako. Ne. Zdaj pa je bilo nekaj izpada v letošnjem letu. Samo včasih tudi tako pride, ne. Drugače pa mislim, da je kar v redu zdravstveno stanje, da smo kar se pa res dost brigamo za to, da je. Imate pa kar tudi sodobno opremljen hlev in sodobno opremo za označevanje živali, preko računalnika vodite te evidence? Ja, to imamo, vsaka krava pač imate ovratnice pa kodo svojo zdaj. Če je bolezen, jo moraš vnesti v bistvu, drugače ti pa pole je avto, recimo v molzišču imaš prevodnost mleka, ki ga mer, ti tudi tam pokaže. Lahko s tem vplivate potem tudi na povečano proizvodnjo, da dobi vsaka žival tiste pomembne sestavine, ki jih mora dobiti? Ja, sigurno s tem tudi vplivaš na proizvodnjo. Ne? Sigurno, ker če, recimo, če ti dosti zgodaj odkriješ, požar pravijo, da je treba na začetku gasiti, poljke enkrat preobširen ga ne moreš več. In tako da tu res gledamo, da je. Kam pa mleko oddajate? Mleko oddajamo v ljubljanske mlekarne preko novomeške zadruge, kmetijska zadruga Krka. Ne. V bistvu imamo najnižjo ceno, že skoraj izkusam, pač tako je. Majda Springer je pred poroko živela v mestu, zato se je morala po prihodu na kmetijo prilagoditi in veliko naučiti. Danes ob službi pomaga pri vseh kmetijskih opravilih, predvsem pa so njena skrb, administrativne zadeve in urejena okolica kmetije. V prostem času se s hčerko Anjo rada posveti kulinariki. Za domače kekse in skuto je letos prejela zlati priznanji na dobrotah slovenskih kmetij na Ptuju. Še vedno pa se rada spominja prihoda na kmetijo in odločitve, ki je spremenila življenje. Vedoželjnost in ljubezen do mojega moža me je pripeljala na to kmetijo leta 94. Moram reči, da je bilo ogromno odrekan in prilagajan na novo življenje, kar sem večkrat vzela za dobro. In v tem duhu homogenega delovanja tudi uspela uresničevati do danes. Tako da sedaj sodelujete tudi pri vseh kmetijskih opravilih, tudi molzete? Res je, vključujem se po svoji zmožnosti, glede na to, da sem še redno zaposlena drugje, vendar se glede na čas, ki mi je dopuščen, aktivno vsakodnevno vključujem v vse pač aktivnosti vsak dana na kmetiji. Skrbite pa tudi za lepo okolico vaše kmetije. Res je, v posebno veselje mi je urejanje naše kmetije z cvetlično zasaditvijo, z urejenostjo glede na letni čas, kar se tiče tudi, lahko bi rekla, urejenosti v domu, v gospodarskih objektih in poslopih ter okolici nasploh. Tukaj živimo štirje člani in mama Marija, moževa mama Marija, ki je v veliko pomoč kljub svoji bolezni še vsakodnevno poskrbi za naše redne obroke in je v veliko pomoč v gospodinstvu. Tudi otroke pa ste vključili v delo na kmetiji, oba že zelo aktivno sodelujeta. Ja. Pozna se, da je bila pri nas vse skozi delovna sila v pomankanju, zato sta tudi otroka kaj kmalu začela pomagati, se vključevati v vsa opravila
in se dejansko učiti vsakdanjega dne. Izgleda pa, da imate kar veselje tudi do teh opravil. Ja, sin Rok še posebej, glede na to, da je tudi učenec kmetijske srednje šole Grm Novo mesto in se z veseljem vključuje še posebno sedaj, ker je kmetija zelo posodobljena in času primerno tehnološko opremljena in ima veselje za delo z stroji. No, tudi mene delo na kmetiji veseli, pač že od malega pomagam, pač trenutno mislim, tudi delam veliko stroji, mešam obrok za krave pač vsak večer, pa krmim telice, tudi molzen, če je treba, pač delo je, eno, nekatera dela delaš rajš, nekatera malo manj rajš, narediti je pa treba vse, ne, tudi, kar vse po vrsti delam. Zdaj obiskujem kmetijsko šolo na Grmu, 4-letni program, mogoče bom pa tudi potem še nadaljeval študij. No, na kmetiji zelo rada pomagam. Večinoma delam v molzišču, pa tudi tukaj v porodnišnici. Trenutno zdaj napajam telička, ta je najmlajši med temi tremi. Pa tudi pri teličkih spremljam njihovo rast, jih hranam. Med počitnicam pomagam tudi zjutraj. Na hran teličke pa zvečer, med šolskim letom pa moje delo zjutraj opravi očka, drugač pa zvečer jih pa jaz napojim. Zelo pomemben del opravil, ki jih vi opravljate, pa je tudi pisarniškega tipa. Vodite vse evidence, računovodstvo na kmetiji. Pri nas nekako velja delitev dela, mož in sin opravita več dela zunaj, samo čredo in dela na polju. Jaz se pa bolj ukvarjam z administracijo, v bistvu vso dokumentacijo, kar se tiče računovodskega dela, obračuna DDV-ja, faden knjigovodstva, vseh evidenc v zadevi živali opravim sama, že od leta 2004 tudi samostojno vse vnose, odhode in prihode živali, tako da dejansko je, nimamo dodatnih stroškov z vodenjem teh evidenc v smislu najemanja teh storitev. Zdi se mi zelo pomembno, da imamo mrežno povezavo z dogajanjem v čredi tudi v hiši. Hočem reči, da je internetna linija krasna zadeva, ki omogoča, da tudi iz stanovanja kdaj lahko pogledam, recimo, kaj se dogaja v čredi v smislu koliko krmil je recimo žival pojedla. Mislim, da je pisarna v hlevu, v samih proizvodnih prostorih, kjer je možno takoj zabeležiti določen premik, nastali dogodek, da nam ne pozabeš in da ga pravočasno, ustrezno arhiviraš. Zavedamo se, da je naša kmetija za ta čas manjše gospodarstvo, da je prihodnost in tudi v bodočnost usmerjena v veliko večje, visoko produktivne in stroškovno učinkovite kmetije. Tudi mi si bomo še naprej prizadevali za tovrstne cilje, vendar smo prostorsko omejeni za širitev, ravno tako pa je na našem terenu problem pridobiti, kupiti ali najeti dodatno obdelovalno zemljo. Želimo si, da bi še naprej delovali homogeno za skupni cilj, da bi kmetijo ohranjali, jo razvijali in posodabljali v smislu lastnih finančnih zmožnosti. Društvo rejcev govedi črno-bele pasme, oddelek za zootehniko biotehniške fakultete in kmetijska šola Grm v Novem mestu pa so tudi letos organizirali mednarodno šolo mladih rejcev goveda. Poglejmo, kaj so se mladi rejci naučili v tednu, ki so ga preživeli v Novem mestu.
Mladi rejci so se v precejšnjem številu že drugič doslej udeležili poletne šole, kjer so jim predstavili osnovna znanja o vodenju živali. Vodenje goveje živine je posebna, lahko bi rekli skoraj športna disciplina, ki pa pri nas nima tradicije. Razvila se je iz predstavljanja živali na sejmih in razstavah, pri čemer ni odločilna lepota živali, temveč odnos med živaljo in tistim, ki jo pred strogimi sodniškimi očmi vodi v ringu. Mlade rejce, ki so se odločili za šolo vodenja goveje živine, je čakalo tridnevno trdo garanje, saj so imeli zelo malo časa za spoznavanje izbrane živali in trening vodenja, ves čas pa so morali tudi skrbno paziti na brezhibno čistočo izbranih telic. Če greste vi na druge razstave v Evropi, boste videli, da so vodniki živali resnični profesionalci. In tukaj je zelo veliko takih trikov, ki jih večina gledalcev niti ne opazi, ampak mi bi radi čim večje število mladih rejcev naučili tega profesionalnega pristopa do živali, vodenja, predstavitve. In gre za to, da ko je žival recimo 3 mesece pred razstavo odbrana, za razstavo se tisti trenutek že začne trening. Treba začeti s pranjem, striženjem, korekcijo parkljev, treba je vzpostaviti poseben sistem krmljenja, tako da je žival, se pravi takrat tisti dan, ko je razstava resnično pripravljena. Posebej izbirate te živali oziroma je kakšna pasma primernejša za takšne predstavitve od drugih? Ne, ni, zato ker če želimo recimo na splošno v Sloveniji predstaviti našo govedorejsko srenjo, so vse pasme primerne, vsaka pasma je pravilno, da se predstavi na čim lepši način potrošniku, s tem pa vzpostavljamo tudi rejci imidž in pa pokažemo potrošniku, da znamo negovati, skrbeti in pa pravilno predstaviti plemenske živali. Mlade rejce sta ocenjevali priznani nizozemski sodnici, ki sta se vodenja pred leti v ringu učili tudi sami. We didn't see quite much. You were talking with your gestures, not with words. Yes. Well, the thing is in showmanship that the kids need to know what they have to do without without speaking. So that's why the signs I put, and that's what we learned. And the 2 days we teach them that, and they practiced, and then they have to follow up the rules. Well, they had only 3 days time to yes. learn. Yes. But how is on real professional competitions? For how long they train? Well, the competition itself is really the same as as an international competition. The only difference is that now there's a lot of young kids and a lot of ones they only had 2 days to train. But if there's international competitions, maybe they train for sure more or they're more practiced or they did more shows before they go to international. But they, like we have here today, that in every country we have those kind of shows. And that's the way how the young kids progress. What is the most important? Gestures, walking? No, the most important thing is that I can see that the person can lead the animal, controls the animal. That's actually the main thing. Mm-hmm. And the second is appearance of animal. The appearance of the beauty of the animal is not important. Of course, when it's a beautiful altogether, it looks nice. But I really have to look at the things if they know the rules and if they are quick handling with the animal. How many years does it take to become a judge? Oh, to become a judge, I would say over years. Maybe we do this job for probably over 10 years already. Then yeah, you have to get experience and also show yourself in shows with cows or heifers, young cows. So yeah, you need first a lot of experience, and then when you show up and other people will ask you as a judge, it's not really a school for judging the showmanship, how to lead and how to perform, but more it's more in the experience. Vodniki v ringu nenehno spremljajo vsak gib sodnika in skušajo obdržati glavo krave oziroma telice v privzdignjenem položaju. Hoja živali v ringu mora biti usklajena, elegantna in umirjena. Ko se ustavi sodnik, bi se morale zaustaviti tudi vodene živali.
Profesionalne predstavitve živali so v Evropi najbolj razširjene v Italiji, Španiji, pa na Nizozemskem, v Nemčiji in na Danskem. Zelo dobro obiskane so take prireditve tudi v Združenih državah Amerike, kjer omogočajo tudi profesionalno šolanje o vodenju živali. Ja, v bistvu je to neke vrste nadštandard kmetijstva. Ne? Če se orje na njivi potem krmi v hlevu, seveda je potrebno za uspeh tudi svoje živali dobro poznati, biti z njimi na nek način vsak dan v dobrem stiku, ne v slabem, in to tudi na nek način učimo vse skozi na našem grmu, na Centru biotehnike in turizma. Samo to dogajanje, ta način učenja je v bistvu znanje, prikaz znanja in učenje znanja, ki piše ponavadi med vrsticami v knjigah. V knjigah tega tako na splošno ni napisanega. Tukaj je v bistvu tisto mojsterstvo, ko nekaj še dodamo k svojim, bom rekel, proizvodnim potezam na kmetiji, predvsem, ko gre v živinoreji za tisti nadštandard kakovosti, odličnosti, ko prikažemo tisto kravo, ki zmaguje že po proizvodni, ki jo želimo predstaviti in jo tudi dobro unovčiti, se moramo naučiti jo tudi dobro prikazati. Šole se je udeležilo 30 mladih rejcev. Med študenti z Ljubljanske biotehniške fakultete in Mariborske fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede ter dijaki srednješolskih centrov Grm, Strahin in Šentjur se je v vodenju pomerilo tudi nekaj osnovnošolcev. V ringu so predstavili svoje znanje v več vodih. Najprej so nastopili najmlajši. Si že kdaj prej poskušal kaj takega doma? Ja, ko smo strigli telice, pa jih ureja za razstavo, mi je pa ati včasih prepustil telico za vodenje. Kaj pa vodil si jo tudi, treniral z njo? Treniral nisem vodil s njo, pa tak par krogu s njo vodil, drugega pa neče kaj takega, da bi. Telička je bila poslušna? Ja, samo te zadnji krog se ni meni obogala. Bila verjetno že žena. Med mlajšimi se je najbolje odrezal Anže Hajšek. Sam si si izbral tekmovalko? Ja. In zakaj si si izbral prav njo? Imela lep, skoraj ravn hrb. Zaradi hrbta si jo izbral? Ja. Kaj pa ubogala te? Na začetku mi je pobegnila štale, smo jo komaj dobile. Potem pa se je obmirila. Torej je temperamentne narave? Ja. Ampak to je očitno bilo dobro, zmagal si. Ja. Med srednješolci in študenti so se nekateri v tekmovanju pomerili že večkrat. Pokal za najboljše vodenje v skupini starejših je prejela študentka Tanja. Treba vsakodnevno skor, da se te navade, tako da je kar naporno trening. Razmišljate o tem, da bi se udeležili tudi kakšnega? Ja, tudi. Če bo priložnost, seveda. Z veseljem, da pokažemo svetu, da tudi Slovenci znamo pripraviti živali za na višje stopničke. Drugo mesto v vodenju je zasedel Dejan. Nekaj napak je bilo, zaradi tega je verjetno mesodnica postavila na drugo mesto. In kaj je najtežje pri vodenju krav? Ja, pri vodenju krav, kaj pa vem, z njo se moraš ukvarjati. Zelo je pomembna tudi sreča, ker tridnevno izobraževanje je kar malo premalo, da kravo naučiš, kako se vodi. Tako da po podatkih sodnic naj bi 3 mesece prej že pred kakšno razstavo začeli za treningom. Za vas tako tekmovanje ni novost, ste že tekmovali, kje? Ja, tekmovali smo v Belgiji, smo bili s 4 slovenskimi kolegi. Sicer je, kar moram reči tukaj, je problem to, da je prehitro vse mine. Tam smo imeli 5 dni, delali smo iste stvari, ampak so bile bolj na dolgo in široko povedane, pa tudi bilo je kaj ekstra, kar je ti zelo prav prijel v današnjih časih. Zdaj, kaj vse mora žival pokazati, oziroma vi pokazati v odnosu do živali? Ja, da te uboga, da gre na poziv naprej, počaka, da hod lepo v ravni liniji, da takrat, ko te sodnik gleda, če reče, da se ostavaš, da veš, kjera noga mora kje stati, kako mora biti žival postavljena, kje moraš imeti glavo. Glava pozicija je najbolj odvisna glede na hrbet, da je raven hrbet. Potem tudi, kako jo postrižeš, da narediš hrbet čim bolj raven, da vse izravnaš. Vse to je glede na hrbet. Tako da
marsikaj vpliva na to. Pa imamo šmet tudi sreče. Pa... Najbrž se na silo ne da strenirati žival. Ne, to je ta najslabi, kar človek lahko naredi. Zaradi tega, ker najbolj je počas, pa ne dolg, da človek naredi, ne vem, 10 minut, malo pauze, da se krava naje, napije, malo počije, pa čez 1 uro spet. Zaradi tega, če se krava naveliča, na dan, ko je tekmovanje, ne bo pokazala tist, kar bi mogla, pa je lahko še lepša. Malo zanimanja slovenskih rejcev oziroma slovenskih kmetov je za take predstavitve. Kaj mislite, da je temu vzrok? Ne, treba povedati, da je to novost, da se je s tem pričelo šele pred leti in da se stvar seveda mora še poprijeti. Zato so pa take rejske šole zelo pomembne, da se že mladi navdušijo za to vrstna opravila, za pripravo živali in seveda tudi za način vodenja. Tako da mislim, da smo na dobrem začetku in da se na ta način Slovenija tudi približuje rejsko najbolj razvitejšim državam. Kakšne so pa koristi od takšnih predstavitev? Na vse zadnje lahko imajo kmetje, rejci tudi korist od take predstavitve. Mislim, da je najpomembnejša korist je v bistvu ta dvig rejske zavesti. Da ljudje pokažejo svoj plemeniti odnos do živali, da pokaže, kako jih cenijo, da pa po drugi strani, kako tudi znajo z njimi upravljati in da na nek način se tudi rejci med seboj postavijo. Tekmovalne živali v tujini pobirajo priznanja, nekatere krave tekmujejo tudi po 10 let in več, so prave profesionalke v hoji in obnašanju, njihovi vodniki pa za takšne predstavitve prejemajo velike vsote denarja. Zavest o tem, da je mogoče dobro prodati tudi imidž živali in kako pomemben je lahko že samo njen nastop, pa se počasi prebuja tudi v Sloveniji. Mehanizacija Miller. Preizkušena kvaliteta prikolic avstrijskega proizvajalca Marathon. V mehanizaciji Miller ponujemo enoosne, tandem ter dvoosne prekucnike. Vsa podvozja so pocinkana, pri izvedbi tandem je konstrukcija paralelna, prekucni kot pa 55 stopinj. Vogalniki so privijačeni s samonapenjalnimi varovalnimi zaklepi. Miren tek zagotavljata vzmeteni premi z izravnalnim mehanizmom. Na voljo je veliko dodatne opreme in nadgraden. Pokličite nas. Mehanizacija Miller. V zatiranju sive plesni zaupajte resnični kakovosti. Teldor, v poskusih in praksi najbolj zanesljiv pripravek za zagotavljanje zdravega grozdja. Preprosta rešitev. Teldor iz družbe Bayer. Interexport. Kakovost, ki lahko zaupate. Strokovno svetovanje. Široka paleta priznanih blagovnih znamk, traktorjev in priključkov pod eno streho. Servis na terenu in originalni rezervni deli. Interexport. Vaš partner kakovosti in zaupanja. Vabljeni na jubilejni 50. mednarodni kmetijsko-živilski sejem Agra. Gornja Radgona od 25. do 30. avgusta. Tradicionalno svež. Agra. Pomurski sejem. Današnja oddaja Ljudje in zemlja se je tako iztekla. Z vami bomo ponovno prihodnjo nedeljo. Vabim vas, da se nam pridružite tudi vi. Nasvidenje.